Občina Slovenska Bistrica je zaradi širjenja koronavirusa pripravila nekaj novih ukrepov. Podrobnosti so predstavili na novinarski konferenci. Mi sledimo vsega temu in to je verjetno temeljno in na to treba verjetno še enkrat upozoriti. Tudi sicer, da gre pravzaprav na nek način za, pa ne bi rekel ravno ukinjanje javnega življenja, pa predvsem za krčenje tega javnega življenja na način samozaščite. To pomeni, da se pač čim manj ljudje naj na nek način družijo, ker s tem onemogoča ta prenos virusa. No in zaradi tega smo mi zdaj tudi kar zadeva občine sprejeli kar nekaj ukrepov. Zdaj, kar se teh ukrepov tiče, so do nadaljnjega odpovedane vse športne in druge prireditve. Tudi priporočilo občanom, da se ne udeležujejo nekih zasebnih druženj in pa da se tudi sicer društvene aktivnosti ostale ne, praktično ne izvajajo, da se tudi izogibajo vseh potovanj. Kar zadeva javnih zavodov, katerih ustanovitelji občina Slovenska Bistrica so vsi zaprti in tudi aktivnosti, ki so s temi zavodi povezane, razen seveda zdravstvenega doma in pa lekarne, ki pač poslujete v skladu z namodili ministrstva za zdravje. Zdaj v tej hiši je še tudi deluje upravna enota in pa sodišče, kar zadeva njih, mi se pač usklajujemo, kar se tiče aktivnosti, sicer konkretno se treba nasloniti na njihove spletne strani, je pa res, da po zadnjih informacijah, ki imamo, bi naj sodišče praktično v celoti prenehalo delovati tukaj na tej lokaciji, mogoče imelo kakšno dežurno službo, te informacije še čisto nimamo. Zdaj, tudi mi smo, kar se tiče občinske uprave, v celoti zreducirali delovanje, ampak seveda na pristop, da se komunicira preko elektronskih medijev in pa pač telefona, tako da dežurne številke in vse ostalo tukaj je, če kaj nujnega, ne. In pa, kar se tiče samega vhoda v konkretno to stavbo, ne, smo zelo omejili dostop. Bo sicer v tehničnem smislu v drugem tednu nekoliko drugače organiziran. S tem pa, da še enkrat tudi v tej priliki pač posebej apeliram na to, da se dejansko upoštevajo navodila za zdravje in navodila, ki jih objavlja ta, torej ministrstvo za zdravje, ampak navodila, ki jih objavlja Nacionalni inštitut za zdravje. Jaz mislim, da bi ljudje se morali pa zavedati vseeno resnosti situacije, ne v tem smislu, da se na to odzovejo panično, ne, ampak da se odzovejo predvsem odgovorno. Zdaj, kar se tiče, mi smo tudi današnjem dnevu sva zdaj dobivamo, glede na to, da je pač epidemija, ne, posamezne navodila še s posameznih resorjev. Mogoče bi še sam dve, tri stvari, ki so v organizacijskem smislu pomembne opozoro. Zdaj, kar zadeva morebitne, govorim o bolelih občanih, ki so ali pa bodo v domači skrbi in ne bodo imeli možnosti zagotoviti skrbe s hrano in drugimi nujnimi zadevami, zdravili ne pokličejo ustrezno številko in sicer je to številka 041-723-565 pa še bote dobili. Ne? In preko te številke se bo organizirala ta pomoč, ki bo pač potrebna. Ampak, ponavljam še enkrat, tu zdaj ne gre za neko splošno pomoč, ampak izključno za tiste, ki bi eventualno bili zboleli in nimajo druge možnosti, nimajo svojico, nimajo koga drugega. Potem pa še dve stvari. Zdaj veste, da je bilo seveda v naslednjem tednu se ukinje torej vsi izobraževalne pač akcija izobraževalne aktivnosti, torej to pomeni pri nas od vrtca do osnovne šole in tudi do srednje šole aktivnosti se zapirajo. V bistvu je pa seveda res, da je potrebno po drugi strani zagotoviti nujno varstvo otrok za tiste, ki zaradi svojih obveznosti delovnih nimajo možnosti za te otroke poskrbeti. Mi smo imeli danes ta sestanek tukaj, moram pa še to reči, ne, da
Sicer mi že praktično od začetka tega pojava aktivno spremljamo dogajanje in postopno seveda spremljamo tudi ukrepe, predvsem je povezaj zdravstvenim domom, pa še nekatere druge, ki so pač bili potrebni do zdaj in seveda prilagajamo glede na to, kako se stvari odvijajo. Že praktično, zdaj 3 tedne, pač sestanki praviloma potekajo na nivoju civilne zaščite, za tistimi, ki so pa za posamezna področja odgovorni. No, zdaj, recimo danes na zadnje, ampak ne na zadnje, no, smo se sestali z torej vodci vrtca pa šol. Gre, kar se tiče tega nujnega varstva, za to, da bo kar zadeva torej vrtcu, to organizira vrtec in sicer predvidoma na eni lokaciji in sicer je to na lokaciji enote vrtca Cicibana tukaj v Slovenski Bistrici, s tem, da organizacija poteka znotraj vodstva vrtca z svojimi enotami in pa z dislociranimi vrtci. Ne. Ampak seveda za, še enkrat ponavljam za tiste otroke, ki pač njihovi starši imajo delovne obveznosti iz naslova nujnih delovnih obveznosti. To so pa seveda tisti, ki so zdravstveni delavci, zaposleni v civilni zaščiti, vojski, policiji in pa mogoče še nekateri drugi služba, ki so potrebne za oskrbo, govorimo o energetiki pa o komunali recimo pri nas. Ne. Zdaj, če še bo kakor drugačna navodila, pa se bo to še dopolnilo. Zdaj, kar zadeva osnovne šole, tukaj gre za to, da bi se tudi za njih organizira varstvo in sicer predvsem za torej otroke, ki so v prvi triadi in sicer na način, da se bodo torej v ponedeljek pač po posameznih šolah v bistvu te stvari organizirale, potem pa bomo v nadaljevanju glede na to, koliko bo teh pač zadeve organizirali naprej. Ne. V tem smislu bo nek fleksibilen pristop, tako da zadeve čim bolj tekoče tečajo, pa brez nekih, še enkrat ponavljam, nekih paničnih pristop, ampak res tako, kot mora biti. Zdaj šole se pripravljajo, tako da tu gre tudi za to, da če kdo od staršev kdorkoli želi imeti kakaj bolj podrobne informacije, se obrne na pač posamečno šolo, odkot otroci prihajajo. Ob tem, da v tem trenutku že lahko povemo to, ne, da kar se tiče osnovne šole Minke namestni, Sonja ostaja zaprta, kar zadeva pa srednje šole tudi s tem, da bo predvidoma učni proces pri njih potekal na daljavo, preko spleta, podobno bo pa verjetno organizirana tudi po osnovne šole za drugi dve triade. Zdaj, kar sem vrca tiče, to sem že povedal, mogoče še samo ena stvar, kar se tiče komunale. Ne. Zdaj, komunala se tudi ugotavlja, oziroma zagotavlja oskrbo za pač prebivalce. Zdaj, konkretno se zapira Cero, sicer ne, ampak to pa ne pomeni, da se ne bo sicer pobiralo oziroma skrbelo za ravnanje z odpadke. Ne. Gre samo za to, da se s tem omeji direktni dostop do tega dela. Za informacije so tudi na spletni strani komunale. Ne. Pa tudi mi sproti se informacije tudi objavljamo, teda delujemo nekako povezano. Ne. Zdaj, jaz bi še sve enkrat no, res upozoril na to, predem še dam besedo, no, da je res treba po moje z neko zelo enostavno informacijo ljudi pač apelirati, ne, da se zavedajo torej, te resnosti položaja, da se obnašajo v bistvu na nek način tudi samozaščitno, ne gre predvsem za to, da pač je tega druženja, ki ni nujno, čim manj. In da v bistvu pač ob tem še se spoštujejo vsa ostala navodila, ki jih pa že ves čas pač dobivamo. Ne. Verjetno, če bi včasih imamo tudi občutek, da se kdo padne naša dovolj odgovorno, če bi bilo to drugače, bi moče bila situacija nekoliko boljša. Ne.
Mi še to ne zdaj, kar se nas tiče, se bomo na nivoju štaba redno sestavili, ne, recimo, kar se pa tiče, tudi kar se tiče nekih bolj specifičnih operativnih sestankov čisto po potrebi, ne, konkretno recimo, kar zadeva organizacije, torej varstva, predšolske vzgoje in pa te prve triade bomo imeli sestanek potem naslednji takoj v ponedeljek, ko bomo točno videli, kakva situacija v vrtci in po šolah in temu ustrezno prilagodili in pogoje, kar zadeva čuvanja, pa tudi prehrane in še česa, kar je potrebno. Mogoče toliko uvodoma z moje strani, zdaj mogoče še. Resnično je potrebno povedati, da smo mi v okviru občine Slovenska Bistrica začeli pravočasno z izvajanjem teh ukrepov in predvsem o dogovarjanju in koordinaciji vseh aktivnosti, ki že pa zdaj potekajo in o katerih vam je več spregovoril župan. Mi smo že resnično skoraj pred mesecem dni se odzivali in spremljali te pojave koronavirusa in vse, kar je potem tudi prešlo v Evropo in tudi v Slovenijo. Mi smo imeli kar veliko teh operativnih sestankov, na treh sestankih je bila prisotna tudi direktorica zdravstvenega doma, posebej smo na to temo organizirali tudi sejo varnostnega sosveta in preden se je, v bistvu, smo bilo kakšne konkretne naloge glede samega delovanja zdravstvenih ustanov dobili, smo se mi tudi že operativno z zdravstvenim osebjem pogovorili, na kakšen način se bojo pa opravljali te preglede z morebitnimi okuženimi ljudmi s koronavirusom. Zato smo že, zdaj bo že več kot 14 dni nazaj, kar smo tudi na pobudo župana organizirali in postavili pri zdravstvenem domu, seveda v sodelovanju z direktorico zdravstvenega doma, ta mobilna kontejnerja z sanitarijami in pripravili samo situacijo, pripravili prostore v primeru, da bi pa vstopna točka bila tudi v naši občini, ampak seveda kasneje je bilo to spremenjeno, da so vstopne točke prvo 52, da smo večje občine tudi zraven, pa kasneje je bilo rečeno, da je teh vstopnih točk samo 16, ampak te bivalne kontejnerje smo mi v bistvu pustili v tem delu in so že sedaj kar v nekaj primerih prišli tudi zdravstvenim delavcem, zdravnikom kar dobro upoštev, ker so pač nekatere ljudi obravnavali, ki pa so imeli nekako podobne simptome, kot pa so simptomi koronavirusa in sigurno so to zelo koristno uporabili. Zdaj je seveda treba upozoriti, da ponovno na to, kakšno je ravnanje posameznikov, kakšno je potrebno ravnanje posameznikov v primeru, da zaznajo simptome pri sebi koronavirusa. Seveda tu govorimo, da ne ponavljamo vsega, od povišene telesne temperature do kašla in vsega ostalega, da je potrebno po telefonu poklicati osebnega zdravnika. Če ga ne dobimo, ima zdravstveni dom tudi mobilno telefonsko številko objavljeno, to je 041-345-659, na katero se pokliče in se potem z dežurnim zdravnikom ali s tistim zdravnikom, ki se bo oglasil, se tudi skontaktira in se pogovori, kdaj in kje vas bo on obravnaval. Ali vas bo obravnaval v tem mobilnem prostoru, ali bo celo on prišel do vas, ali bo vas tudi nekje druge pogledal in potem na potu, na odzem brisa, to je pa še za našo območje še zaenkrat to Maribor. Mislim, da se bo stvari tudi še nekako bodoče spremenili ali bo pa ostalo enako. Zato mi smo tudi v sodelovanju z zdravstvenimi delavci se dogovorili, ker je pač nastajajo problemi, ljudje tega, kar sem prej omenil, ne upoštevajo. In zaradi tega se je pred vhod v zdravstveni dom so se postavila dva zdravstvena delavca, ki preverjata v bistvu in se pogovarjata z ljudmi o njihovem namenu prihoda v zdravstveni dom. V zdravstveni dom lahko pridejo samo tisti, ki so naročeni.
Tisti, ki niso naročeni, seveda se pa jih odslovi in potem jih uvesti, da se je potrebno posvetovati in poklicati svojega osebnega zdravnika in tako naprej, tako kot sem omenil. Zaprl se je tudi vhod 1 v zdravstvenem domu, deluje samo vhod 2 in 3 in tam je potem ta tudi točka, kjer v bistvu ljudje lahko vstopajo. So primeri, ko ljudje teh zdravstvenih delavcev na vhodih ne upoštevajo. Po drugi strani pa so tudi primeri, ko ljudje ne povejo vseh simptomov, kaj pravzaprav jim je. In lahko zaradi tega nastanejo tudi veliki problemi. Zaradi tega opozarjam, da resnično so ljudje tam zato tudi, da povejo. Nekaj primerov je bilo tudi grožen nasilnega poskuša vstopa v zdravstveni dom strani posameznih oseb, zato smo se nekako odločili, da bomo pač pomagali zdravstvenemu domu, da bomo še tudi koga izmed moškega oseba dali tja, ki je mogoče malo bolj preventivno vpliva na samo odnos in da bi nekako res zaščitili, da te prostori zdravstvenega doma ne bi bili kontaminirani. Toliko v tem kontekstu in resnično to je tista najbolj glavna stvar, ki je pomembna, da res se držimo teh navodil in tako tudi potem pridemo do samega testiranja. Marsikdo, ki čuti neke zdravstvene težave, v bistvu naj pokliče in testiranje bo opravljeno po oceni osebnega zdravnika. Toliko okrog tega, naslednjo, kar bi rad opozoril, je bilo sicer že tudi v medijih, kar se tiče oskrbe z osnovnimi življenjskimi prehrambenimi artikli. Tudi v Slovenski Bistrici se dogajajo primeri prekomernega kopičanja zalog in resnično je to, da tisti, ki bodo ali pa ki preveč kupujejo, preveč si zaloge ustvarjajo doma, resnično potem se dogaja to, da za nekatere druge, ne, ki pa nimajo ničesar doma, pa bo teh zalog ali pa teh artiklov pa zmanjkalo. Zato res opozarjam na to racionalno nabavo, ker koncu koncu imajo tudi vsi artikli, imajo neke roke trajan in je tudi tu lahko problem. S tem je pa povezana seveda tudi neka splošno nerazpoloženje, vznemirjenje ljudi, pa ne bi govoril o neki paniki, ki ni v nobenem primeru potrebna. Zato je pač, če bomo upoštevali vse te ukrepe, ni potrebno nobenega vznemirjenja, nobene panike in pa tako, kot je tudi župan omenil, glede vseh teh ostalih, upoštevanja vseh teh ostalih samozaščitnih ukrepov. Toliko hvala. Sam sistem civilne zaščite seveda temelji predvsem na naših gasilcih. Samo vodenje seveda pa je v sklopu ožjega sestava štaba civilne zaščite oziroma ko potrebno se bo pa seveda v celotnem sestavu aktiviral. Podpora pa seveda tudi v domeni štaba civilne zaščite. Mi smo že imeli seveda sestanke z našimi gasilci, na njih smo seveda večine stvari se bo izvajalo preko njih, na njih smo seveda najbolj upirali, oni so naša glavna sila pri vseh teh nalogah, ki bodo pač potrebne, takrat, ko bodo pač nas rabili, da pomagamo pri zajezitvi oziroma pri pomoči občanov, ko bodo rabili pač podporo pri oskrbi, ko bo rabo podporo zdravstveni dom in pa še kakšne druge službe, vrtce, šole. Tako da naši gasilci so pripravljeni, o tem so obveščeni, seveda znotraj posameznih gasilskih društev se zbirajo podatki oziroma se evidentirajo ljudje, ki bodo pač na voljo, tako da bomo imeli dovolj ljudi na razpolago, ko bo pač to potrebno. Sicer pa je za našo občino res ena dobra informacija, od 15 ljudi, pacijentov, ki so bili napoteni ze strani zdravstvenega doma Slovenska Bistrica, na vstopno točko na odzem brisa, niti en vzorec ni bil do sedaj pozitiven. To pomeni, da smo kar na dobri strani in upam seveda, da bo tako še nekaj časa.